Evo ga, prispel je in on se je čas za prvo predelavo letos in zmontirali bomo tale splitter od Maxtona. Kakor sem že naredil zadnji video, sem se odločil med parimi različnimi, na koncu sem zbral Maxtonovega V3, zato ker se mi zdi lih ta prava kombinacija med ok, pa med malo preveč, ker oni naslednji eni so bliže pač malo preveč agresivni, da bi dal samo to gor, ker bi pol rabil še kakšno drugo stvar, ampak zaenkrat mislim, da je bila to prava izbira. Zdaj pa že takoj na začetku hvala R82 Performance in hvala Urošu, ki je to zrihtal tok hiter pa tok fajn. Sej, jaz vem, v Sloveniji marsikdo dobavlja Maxtonove dodatke, ampak tukaj pri R82 Performance mi je bila enostavno všeč celotna izkušnja. Od začetka pri svetovanju, pri izbiri in pa potem tudi celoten proces do tega, da se je pač to v roku enega meseca pojavilo tukaj pri meni doma. Ja. Superca, tako da tisti, ki bo tako iskali za svoj avto, pa ne samo od Maxtona, pri R82 Performance imajo ogromno enih stvari, od platišč, izpuhov, filtrov, ni da ni. Pejte raj kar na njihovo spletno stran pogledati, spodaj jo bom pustil še v opisu in zdaj pa sem, da je treba tole test fitati, pa se lotimo montaže. Pa tukaj gori je v bistvu še ena plastična folija, ki ga malo ščiti pred raznimi praskami. Preden ga bomo dejansko začeli montirati, bomo pač samo sprobali, če vse paše tako, kot bo vrlo. Zdaj, kot perfect fit pa še lepo se vsede. Zdaj bom pa v bistvu rabil še pomoč, tako da to mi kamera sem. Tako da tole lahko dvignemo, da bomo na svoje mesto. Zdaj, da v bistvu tudi vidim, kje je tista linija, kjer bo šlo lepilo. Zdaj je pa tep. Prvene, perfect. Perfect. Tudi če ga te not porineš malo še. Jaz zdaj s prstom tiščim, tako da ne gre čez bako. In ne gre noter naprej. Kam ne. Mislim, a tam gre čez ono plastiko, ali ne? Zdaj je direkt do plastike. Super. Sem da pogledam. Zdaj, preden začnemo z lepljenjem, ker najprej se ga pač nalepi fiksno. Bom jaz spodaj še brisal s temle prepom, da se bo lepilo dobro prelo. Nekajšnjih ostankov česa ali pa umazanije. Pa smo pa kar redi. Evo, zadeva je za silo zdaj prilepljena. Smeti se že nabirajo gor, spet ga bo treba spucati. Ampak, wow, zdaj lahko že dejansko vidim končen izdel, končen izgled in smo reči, da sem res vesel. Zadovoljen z izbiro in tudi samim končnim izgledom. Zdaj pa bo v bistvu avto še malo dvigalna, oziroma malo ga bom drugače parkiral, da bova lahko spadej še zvijaki prišraufala in to je to. Ampak s tistim vas ne bova morila, zato ker zna biti malo čuden proces, glede na to, da nima dvigala, ampak se bova potrudila narediti lepo pa varno, ampak pismo. Wow! Tako je, zdaj pa še enkrat prebrišemo, da lahko pa tudi malo povoskam, da ne si malo zaščite, ker ta črna plastika se bo itak opraskala, tako je, ampak ok. Ampak moram pa ponavljati, kako sem zadovoljen z izgledom, ker res vrhunsko je spadel na pao. Evo, in to je to. Bisto je šlo dosti hitrej, kot sem si predstavljal, pa na srečo brez zapletov, ker meni se ponavljati zmer, ki zapleta in potem traja to malo dlje. Ampak, ja, evo, očitno nekaj pa znamo, tako da hvala Tomiju za pomoč, pa še enkrat,
Če kdo kaj rab, če bi kdo imel tudi kaj tazga R82 performance.si, mi pa se gledamo naslednjem.